Na današnji, jaz temu rečem, zmeri slovesnosti, nekako se moramo zavedati, da pravica do pitne vode je lansko leto, pa predlansko leto odlično odmevala z spremembo v ustavi, z 70a členom, ampak moje mišljenje je, da navaden uporabnik rabi pravico do pitne vode že na navadni mizi. Pomeni, v lokalu, doma, v javnih ustanovah je osnova, da uporabniku damo čisto pitno vodo. Je zbornica komunalnega gospodarstva, kot že ime pove, združuje komunalna podjetja iz širom Slovenije. In komunalna podjetja so pravzaprav v lokalni skupnosti nosilci varovanja vodnih virov, nosilci nekega družbeno odgovornega ravnanja in raven ta zavedanje, da imamo v Sloveniji izredno kakovostno pitno vodo, da moramo varovati vodne vire, da moramo odgovorno ravnati s naravnimi viri, nas je spodbudilo k temu, da probamo to pobudo razširiti tudi izven kroga komunalnih podjetij, torej da povabimo k pridobitvi certifikatov tudi ostala podjetja, ki so družbeno odgovorna, ki se zavedajo okoljske problematike, ki pravzaprav želijo spodbujati svoje zaposlene k zdravemu načinu življenja in prispevati svoj kamenček v mozaiku nega družbeno odgovornega ravnanja. Vse v zvezi s problemi z vodami se začenja na samem začetku. Tam smo pa dejansko ljudje kot posamezniki, kot uporabniki vode. Najprej je treba seveda vedeti, da porabljene količine vode, ki jih še vedno imamo, so prevelike. Tudi v Sloveniji, da uporabljamo vodo za zelo nepotrebne namene, da način življenja temu prilagodimo. Večina nevarnih snovi danes, ki so sodobna onesnaževala, prihaja iz naših domov, ne iz industrije, ne iz velikih gospodarskih, bi rekel, podjetij, ampak iz naših kopalnic, stranišč in podobno. Torej, cela vrsta stvari je in v končni fazi se vsa zgodba začenja na začetku. Mi lahko iz vsake vode pripravimo pitno vodo, gre samo za kemijske postopke, vendar ta voda, kot sem tudi danes omenil, ni več živa voda. In ta problem se izkazuje predvsem v tem, da je tudi poraba stekleničenih ali predpakiranih voda v Sloveniji pretirano velika in da predvsem mlade generacije navajamo na to, da imamo mi vodo v pipi. Torej, da iz pipe priteče neoporečna voda, kajti zato imamo podjetja, ki skrbijo. Torej, mlade je treba ozaveščati, da ni način življenja imeti v roki plastenko, ampak da je način življenja, da je nimaš. In to je eden od zelo pomembnih začetnih korakov.